Pozornost je eno izmed najvažnejših vprašanj, ki jih rešuje sodobna psihologija. Pozornost je kot nekakšen duševni žaromet, ki povzroči, da to ali ono iz kake celote, katero zaznavaš, stopa živo pred tebe. V zaznavanju se namreč javlja svojevrstna zakonitost. Kadarkoli kaj zaznavaš, je tako, da zaznavaš le del iz vsega tega, kar spada v tvoje okolje. Ali drugače rečeno, področje tvojega okolja ne obsega samo tega, kar v tem ali onem hipu tudi zaznavaš, ampak mnogo več. A tudi to, kar zaznavaš, ni, da bi ti moralo stopiti z vsem sebinskim bogatstvom ali pa kar najbolj živo pred te. Pozornost je nekaj, kar zadeva zaznavanje, svojevrstna lastnost v zaznavanju. Predmet, ki ga pazljivo zaznavaš, stopa vse drugače pred te, kakor pa oni, ki ga ne, osvetljuje tvoja pozornost. In tako se da o pozornosti smiselno govoriti samo tedaj, ko nekdo pazi ali pa nekaj zaznava. Torej duševno dojema, gleda, posluša, si kaj predstavlja, se česa spominja. Bistvo pozornosti je v tem, da kaka plat ali del tega, kar zaznavaš, stopa živo pred tebe in sicer v bolj ali manj omejenem obsegu. Ta živost pa se kaže v različnih stopnjah, vse po osebah in danih okoliščinah, lahko da se z aktom zaznavanja le rahlo dotikaš predmeta, lahko pa se tudi popolnoma zatopiš van, da nastopi neke vrste duhovna poroka. Ubogljiva pozornost je tista, ko moraš zavestno hoteti, da ta predmet, ki ga zaznavaš, stopi živo pred te. Ubogljiva je na primer zdravnikova pozornost, ko preiskuje bolnika. V ubogljivi pozornosti ima srčiko svojega bistva dvoje življenjsko važnih pojmov – pridnost in lenoba. Neubogljiva pozornost je, ko ti brez tvojega prizadevanja ali celo proti njemu obliči tvoje oko, na primer na hrani, ki jo je zdravnik prepovedal. Neubogljiva pozornost najbolj označuje, da se ti nekaj kar siljuje v zaznavanje, na primer spolnost, nov računalnik, kroj obleke. Čim bolj je nekdo sposoben, da se hote obrne k temu ali onemu vtisu, tem večja je njegova duhovna samostojnost. A čim pasivnejši je človek, tem prej podleže vplivom okolice in tem bolj v svojih odločitvah zavisi od vsakovrstnih okoliščin. Obseg pozornosti glede na to, koliko danega okolja lahko pozornost zajame s svojim žarkovanjem, se ljudje med seboj precej razlikujemo. Velja pa tole. Čim bolj je pozornost zbrana, skoncentrirana, tem manjši je njen obseg. Istega predmeta ne moreš dlje časa enako pazljivo motriti. Če se med tem nič ne spreminja, pozornost je kot rezila, ki hitro topi. Pozornost torej narašča in pojema, se hitro otrudi in si zopet opomore. V zaznavanju se dogaja proces, predmet tvojega dela, kot bi se predmet oddaljeval in pa zopet približeval, pa zopet oddaljeval in približeval. Kako pogosto se te spremembe dogajajo, je odvisno od tvoje koncentracije in raznih motilnih dejavnikov. V pozornosti je nekaj ahsaverskega, brez prestanka potuje, prehaja iz predmeta na predmet. Kolikokrat bi se človek rad poglobil v to ali ono, to da kar namah se zalotimo ob čisto drugih misli. Ta sprememba, potovanje, skakanje, se zgodi, da še sami ne vemo kdaj in kako. Kako težko je ostati pri stvari. Niti ne veš, ali je bila to istočasnost ali zaporednost. To, kar se dogaja ob branju dolge povesti, da lahko ure in ure zbuja našo pozornost, ni nemara rdeča nit, enotne misli, temveč dejanje, ki se menjava od strani do strani, od poglavja do poglavja. Dr. Karl Oswald napiše, sprememba in menjava predmetov sta edino sredstvo, da se pozornost nekoliko trajno oklene ter ustvari njeno blodenje brez nekaj.